December 8. 2023, 2 dni po moji pritožbi na mojem blogu glede slovenske predsednice Nataše Pirc-Musar, zabeležim zelo provokativno ne vem sploh, kako bi zadevo naslovil. To je idiotizem, zaradi tega, ker ti ljudje bi že morali zdavnaj biti v zaporu noter. To je ena stvar. To je zajebavanje iz policije, to je zajebavanje iz... to je obnašanje, ki je popolnoma... iz stališča nekakšne predsednice, predsednika države, zasmehovanje v bistvu od mojega državljanstva, mojih človeških pravic. To je posranje, to je poseravanje na človeka, zverinsko pravzaprav, nenormalno. Ta prvo, kar vam bom dal tukaj, bo bilo v slovenskem jeziku, v naslednjem posnetku bom pa isto zadevo predvajal v angleškem jeziku. Se pravi, decembra 2. 2023 sem publiciral glede Nataše Pirc-Musar, sedanje slovenske predsednice, ki pa je bila v tej svinjariji vpletena že lep čas, od leta 95 za svojim izbrancem. Namenil sem ji nekaj besed, takoj sem dobil epilog. Epilog se je pojavil decembra 4. v jutranjih urah. Se pravi, ko sem ob 6:49 minut zjutraj zabeležil naslednji videoposnetek. Na časopisu, ki se imenuje Slovenske novice, kakor mi je bilo rečeno, tam bo šel na Slovenske novice, bo pa, kar se je dogajalo v Sloveniji, bo bilo pa na Slovenskih novicah. Sicer pa naj bi bilo to na Yahoo mrežju. Zame in tako naprej. Sej, ni samo tam, je tudi druge, ampak v glavnem naj bi bil Yahoo, za slovensko stran pa naj bi bilo to Slovenske novice. Vsi novinari Slovenskih novic, pa se ni važno, se so bili tudi iz Dela upleteni v zadevo, pa v drugih časopisov. To ni tako pomembna stvar. Ampak Slovenske novice časopis je bil res prašiči časopis. Res je bil nasiln prašiči časopis, ki je svinjarije delo za politike zamenjavo za usluge. Tako sem v jutranjih urah decembra 4. zabeležil novico, katero so oglaševali takole. Kar nekaj sem iskal tisto novico, sem se spomnil na to novico, da sem jo predvajal na to MK Ultra in sem rekel, ne, to zadevo moram poposneti, zaradi tega, ker bo bilo sranje. Tako so napovedali, tako sem vedel, da bo sranje, zato sem šel in sem to novico iskal. Dokler je nisem dobesedno najdel. Vidite, tam tipkam gor babica, pa tukaj najdem tihi morilec na delu, babica. In potem je bilo zadeva, če gre za spominom nazaj, me prenesel čas, ko sem imel pred računalnikom in tudi mojo mamo, ne samo mene. Nekaj, kar je napovedal Nataša Pirc-Musar, bo naredila mi, s tem, da bo ta prvo mojo mamo, ne vem, kako bi rekel, nahajpala, obudila iz spomin, pač, češ, ne vem,
nadžgala jo na zadevo, kateri bom pričal v nadaljevanju. Češ, naj bi se moja mama, naj bi svetovali, da spraševali se pred mano, ali bi ona dovolila, da bi jaz njenim vnukom kaj slabega naredil in tako naprej, ne, to pa ne in tako naprej, bla, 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 pred računalnikom. Kaj bi pa vi naredila, da bi za svoje vnuke, da bi jih rešila? Vse bi naredila, ne, vse bi naredila. In to je to. Tihi morilec na delu, seveda tukaj ni beseda o meni, očitno, da je tukaj, ne vemo sploh, o čemu je, ali je tukaj od plina, ali je tukaj od dima, ali od česa je. Spomnim se naslova, spomnim se na način, katerega so to zadevo meni vsiljevali, med tem postopkom MK Ultra prali mi možgane. Tukaj je govora o slovenski policiji, novomeški policiji, pa tudi sami političarki, slovenski predsedniki, Nataši Pirc Musar. Babica opazila, da sta otroka tiha, našla jo v kopalnico, tihi morilec in tako naprej. Kar je po besedah Nataše Pirc Musar naj bi zbudilo mojo mamo iz sna in moja mama naj bi skočila potem v akcijo. No in res, a v nadaljevanju dneva se je vse skupaj prelevilo v eno tako odvratno zadevo, o kateri na žalost moram pa zdaj razglabljati, čisto tako bom povedal. Ni mi všeč, jaz imam svojo mamo rad, vedno sem jo imel, vendar to ni način, kot boste sami opazili in gremo naprej z zadevo, to je vse. Tukaj je originalni posnetek, katerega sem že pripravil in v slovenskem jeziku gre takole. December 3, 2023. Predno bom to zadevo naredil, zaradi tega, ker sem jo tudi v angleškem jeziku, v katerem bom to zadevo predvajal naprej potem, bom samo pogledal, kje se začne. Ni dobro, da ne tak način obisk psihiatra. Mother first and then redistribute. Slovenian police, I already pressed yes. You were able to see how I would make place once. Samo kratko v angleškem jeziku. Ok, 13 minut imamo pol. Se pravi, v slovenskem jeziku je ta zadeva takole, z original posnetkom. To prvi je obrazložitev, potem pa je audio posnetek. Vsi italijanski orehi, uvoženi v Slovenijo, pridejo plesnovi. Tako naj bi pač bi policijsko nadaljevanje znorjevanja. December 3, 2023. Tukaj je opravka z zgnitim piščancem. To ni naključje zgnitega piščanca, to je nadaljevanje znorjevanja, se pravi psihiatrično policijsko nadaljevanje znorjevanja doma v domačem okolju preko matere, s tem, da je mati v tem primeru pripravila piščanca, ki je bil zgnit, smrdeč in za njim postregla. Piščanec juha, katero sem za užitkom zaužil, ne, da bi se zavedel, zakaj se gre. In potem še mi je postregla z piščancem, se pravi, ta prvo je bil kuhan, potem pa zapečen. Se pravi, v ovnu, v pečici. Omenil bi tukaj samo, da juho, katero je pripravila
sem imel hudičevo srečo. Sreča je bila pa zaradi tega, ker sem si pripravil sam svojo juho. To je bila juha iz, kar vidite tukaj, stročnic. Tako da vsaj 60-70% je bilo juhe iz stročnic, nekaj sem pa noter nalil tudi te njene piščančje juhe. To je bilo vse decembra 3. 2023, za katero pa nisem vedel, da je piščanc tako gnil, da že sam von, pozneje, kot sem opazil, to je bilo obupna stvar, to je bilo za zbruhati vse skupaj. V šporhatu, v štedilniku, zgledalo je super, vendar piščanec je tako zaudarjal, tako smrdel, da mati, ki ga sploh ni zaužila, sploh ga ni dala v usta, ni hotela vedeti, če ga bom jedel ali če ga ne bom jedel, hotela je vedeti, kam ga bom vrgel stran. Nisem vedel, ker je bil tako lep piščanec, kaj narediti s tem piščancom. Opazno, pa tudi upal se nisem predlagati, da bom vzel del piščanca zase in ga peljal na inšpekcijo. V bistvu ta piščanec je bil za na policijo, ampak veste, kako je. Vsakdo naredi napake. Sam sem že najdel kos mesa piščanca, katerega sem si pripravil, pojedel, zaužil. Nisem umrl, vendar ni bil niti približno tako smrdeč, tak, kot je bil ta piščanc. In moram reči, zagnusil se mi je nekaj, kar je bil predmet obravnave med tako imenovanim postopkom MK Ultra, se pravi teroriziranjem, policističnim, psihiatričnim teroriziranjem v lastnem domu, se pravi med zabarikadiranjem policije v domu, kjer so izvajali teror, nasilje, se pravi v domačem okolju, so se igrali. Z različnimi faktori, med njimi glede zastrupljene hrane, med njimi tudi zastrupljenim mesom. Učinek smrdečega mesa, se pravi v tem primeru spet piščanca, naj bi imel name zavrnitev uživanja mesa, ki pa po besedah psihiatra Petra Kapša ter policije, novomeške policije, policistov, ki so prisostovali oziroma izvrševali nasilje v domu, v domačem okolju, v hiši naši, in nujno potrebni. Se pravi, meso so predlagali, da če mesa ne bom jedel, če ne boš jedel mesa, si gotov zaradi stvari, katere so naredili, je pač nujno potrebna hrana, brez katere ne bi mogel jaz preživeti, po njihovih besedah. Gnilega piščanca so sprobali na mojemu bratrancu Stankotu Jeršinu iz Bele krajine, ki se je igral z smrdečim piščancem, trdil med tem postopkom MK Ultra v naši hiši, da vendar ni nič narobe z njim in da on ga lahko poje, kadar pač zaužije, kakor je. In s tem naj bi se tako je izgledalo, ker sem potem tudi dobil, obiskal ga v bolnici v Novem mestu, igral s tem do ene takšne skrajnosti, da so ga dejansko namestili v bolnico, verjetno na izpiranje želodca, kako je bilo to v Novem mestu, ne vem, kako se je končalo, ampak od takrat
se niso več s tem igrali, s smrdečim piščancem, katerega je on trdil, da mu to ne pride do živega. To se je dogajalo tam okoli leta 2008, kaj tacga 2006 v bistvu, med 2006-2008. Tako da nisem presenečen, da mi je bilo postreženo tokrat z gnilim piščancem, ki pa sodeč po besedah novomeških policistov, bi in bo tudi uporabljen za hišno preiskavo, med katero naj bi se ugotovilo po besedah policistov neurejene razmere oziroma neurejenost v zamrzivalniku oziroma zamrzovalni skrini. Se pravi, da je to policija preko matere nekako usilila, načrtovala zadevo, in tako se je zgodilo, da decembra 3. 2023 dobim gnilega piščanca, serviseranega, nekaj, o čemer se moj oče vedno priteževal, celo življenje. Sam sem ga imel malo za norega, ker je vedno bila gnila govedina, gnilo meso, gnilo, sam ne jem mesa, nisem jedel mesa, sam sem uživalec rib ali pa belega mesa, piščanca. On je bil pa, on pa ga je zaužil zelo veliko, ampak s tem, da se je vedno pritrževal, da mu mati pripravlja gnilo meso. Sicer lepo in prav bi bilo, da bi on za njo kdaj pripravil, ampak tako je bilo, takšna je bila pač urejenost v domu, da je bila mati tista, ki je strogo kuhala doma. Ok, mamo edino panika jo je prijela takrat, ko sem omenil, ni vedela, kaj bom z mesom naredil, ne? Pa sem ji predlagal, da ga bom vrgal v krko, ona pa mačkam in tako naprej, ne? Take stvari, se pravi, tukaj se igramo z strupenim mesom, tukaj se igramo z zastrupljanjem dobesedno, nekaj, kar če imate problem z žolčom, z jetri, ni dobra stvar igrati se. Ne mudoma sem čutil problem po zaužiti hrani. Sam sem ga malo sprobal, ni bilo, čez nos mi je šlo ven, gnusno je bilo. Vendar v redu, to se zgodi, imela so dogovor z mamo, da ga bomo vrgli stran, mama ga sploh pokusila ni, ona ga ni hotla pokusiti, niti na zob ga ni hotla dati, vendar me je pa narit vrglo, ko ga je naslednji dan mi je postregla špinačo z juho zgnitega piščanca, katerega je pripravila predhodni dan. To je pa malo usekano, to je pa malo preveč noro, to je pa malo ekstremno, take stvari pa mislim, da se ne počne. 50% je bilo noter zgnitega piščanca po njenih besedah, juhe se pravi, 50% pa mleka. To ni bilo v redu. Ena stvar je narediti napako, druga je pa uporabljati gnito hrano, kar mi je vedno med tem, ki jutro postopkom spraševala, če kaj čutim, če kaj voham in tako naprej. Take stvari in govorila, od leta 2020 mi je ponovila v obraz 50-krat najmanj, da ne je piščanca, ker se ji gnusi. Ker se ji gnusi in je spominjala na svinjarije, katere je skupaj z policijo počenjala v domu, v našem domačem okolju, v naši hiši v Novem mestu, zato, da mesa ne bi užival, kater pa verjetno vsaj počutje moje, glede na probleme zdravstvene, katere so mi naredili, me izjemno pomaga meso. Ja? Se pravi, da tu je bilo uporabljeno prav na en tak način sadističen in na koncu z eno tako svinarijo postreženo. Predhodno
se je končalo z orehi, z plesnijo orehov in tako naprej. Glede plesnijo orehov so se igrali ne samo z tuševimi orehi, ampak tudi z orehi iz plesnivimi orehi iz evrošpina, ki pa na povabitev od italijanske strani se je končala s tem, da so novomeški policisti, kako psihiater Kapš, dobili povabilo v Italijo obiskati kraj oziroma kraje, regijo, odkoder se ti orehi, mislim, da je okoli Toskane neki tacka, da je, ja, uvažajo v druge kraje oziroma tudi v Slovenijo. Mislim, da gre še za ene druge stvari, ker se gre evrošpina, ne vem, nisem čisto popolnoma po besedah, kar naj bi bili Italijani, je bilo rečeno, da vsi italijanski orehi uvoženi v Slovenijo pridejo plesnovi. Tako naj bi pač bilo po besedah policije, psihiatra Kapša, ki me je vedno in znova spraševal v trgovini Evrošpin v Novem mestu, kateri je najbolj drag, kaj je najbolj draga hrana v trgovini, in odgovor je sam predlagal kot orehi in zakaj, in to je bilo potem zato, ker procentualno gledano lupina, jedrca, se zgubi vrednost, ki jo plačate za celotne orehe, plus tega pa še je vse plesnivo noter in tako naprej po njegovih besedah in take stvari. Ta psihiater je psihopat, ne samo psihiater. A zdaj pa takole, še v angleškem jeziku bom povedal, potem pa pridejo original audio zapis, ki se pravi vse celotno zadevo sem posnel. To je december 3. 2024, pa še za naslednji dan, se pravi za december 4. 2023. Samo kratko v angleškem jeziku. December the 3rd, 2023, mother serves rotten chicken. She acknowledges chicken rotten. Tukaj bom jaz to zadevo preskočil, pa bom kar šel, se pravi, direkt bomo šli tukaj kar z, se pravi, z audijom posnetkom. Začelo se je, kakor sem povedal, decembra 3., končalo pa decembra 4. Pa bom še eno drugo zadevo tukaj naredil. Bomo še to zadevo takole amplificirali. Da vidimo, kako to deluje. December 3, kosilo. Ja. To ga bo še kaj naprej? Ali se ga zapalilo vse? Pustim rur odprt? Ne, zaprt. Tu pa se je papir za palcem tu vzel. Ne bo več, ki se mu zapoje.
imaš na sumno. To ima eno korbo, tele. In tu ne boš sam. Kaj tu kjes? Olive se vzem. No. Ne, ne bom. Na pesmiče. Jaz sem meni droga. Tam koček je za sabo. Tu pa smrdi. Veš? Koliko je pa staro to? Tu je staro. Tu tako smrdi po kurba. Te jim bo pogotala. Ne, ne smrdi po čebuli, ne smrdi. Če smrdi po smrdi, ne treba jaz. Če se ti zdi, da smrdi, ne treba jaz. Če je bilo to zapakirano lepo, ali kako? Če je bilo v vrečki. V vrečki je bilo? Ja. Kaj mi pokaži se vrečka, da vidimo? V vrečki domači. A zdaj je bilo pa v domači? Ja. Tega jaz ne bom jedel. Nite lepo poštjal, kaj bi jedel, če bi če ti ni? Vidim, da ni. Zdaj ga izbrano, mačka. Zdaj pojeli. Jaz ti za ni pojeli. Čakaj, bom jaz pogledal še te strane. Čudno je pa to, ker juha je bila dobra. Če ti zdi, da ni dobro, ni treba jesti. Zato ne bo svet propal. Kaj ti misliš? Meni ne smrdi tako, ampak ti imaš boljši nos in če ti smrdi, pusti na mir, ni treba jesti. Ma se kaj stran vrže, pa ni nič za to, pa se bo za to. Kako bi jaz naredila, če bi... Mama folken stran tola. No, to ne gre. To ni. To ni. Boš prav. Pa bom vse treba in vas sem. Če ta smrdi, pa to druge smrdi, o tem bolj. Thank you.
stoji. Da ni treba, ker tako me je pa spravljeno. Ja, če ti ni za... Pa ne moraš, ker hrano, ker tako me je. Boštjan, če čuteš, da ni za jes, ne jej. Ni treba sram vrš, sem premijesil to. Krompir ne bom vrgla. Ne, tole, to zadeva, slava, tole. Najbolj svežo ni, ampak za stran pa ni kar tako mero. Ja, jaz bi vrgla, jaz ne bi jedla. Če mi bi smrdelo, ne bi jedla. Pa bi se v krko vrgla noter. Kamo češ, ali pa tle mačka, malo kdo bo požaril. Bom jaz tu poskrbil pa. Tule stran zlije? Ne, tule noter zlije, to je vse. Ne vem, zakaj je stran zlije v šut. Jaz ne morem tisa kupiti. Kaj praviš? Ne, če pravi. Pila bom. Dejna. Vič, kaj če smati prvo? Jaz vem, kaj bom naredil s tem. Kaj? Mačko bom naredil. Ne, nekaj bom mačko naredil. Tisto, kar je meso čisto, ga bom pojedel, drugo, kar pa ni čisto, ga bom pa še tam spekel noč. Pa zakaj, če pravim, da te smrdi? Kaj imaš pa tam? Pa des vsake malo. Zakaj pa ješ, če pravim, da te smrdi? Ne marim sram me pa te stvari. To je bo zdravo od onih tam krekerjev, ki jih imaš. Boljše od tizga. Žarbom ti dala, da ne... Stanko vse je. Kaj? Stanko vse poje. Kjer stanko? Tam, ne, štanko.
Je še en glavč, ne? Ne gre, pa je kaj bi on še Stanko vse poje, ja, Stanko. A on je tako komod, da mami. Ne, ima nič ne ujede. Še zmeraj tam, kjer so mišice, kjer si čista mišica, tisto bom pojedel. Tisto ta drugo, ki je, bom pa še tam... Mačkam vrgu. Ne. Ma dejno, dejno. Nečem mačkam vrgu. Ma hočko cele. Čud mačko sanja što več. December 4, 2023, vrnitev iz mesta. December 4, 2023, return from the city, from the shopping, basically. Moram reči, da tudi naslednji dan, ne? Naslednji dan, ta piščanc je bil vržen stran, mati je vrgla tega piščanca stran, vendar, verjeli ali ne, juhe pa ne. To je bila zadeva, katero so vplešali v MK Ultra v scenarij, kot eden od scenarijev, pa da se bo to ponovilo tako, v ne v resničnem, ker to je svinjarija nad svinjarijami. Kdo normalno se pa z gnilim mesom igra, pa s takšnimi svinjarijami, kot je to pač ponovilo in tako naprej. Pretresljiva zadeva. Za eno besedo pretresljivo. Je kaj boš pa jedla? Špinačo. Ajde. Tule, vse boš nadela. Zrihte. Jaz bi tudi. Se pravi, špinačo bova jedla, ja. Mama pripravlja špinačo. Posneto, da... Špinača, tako kot sem povedal, naj bi bilo še posebej dobro zame po besedah policistov, psihiatra, ki so me imeli zabarikadiranega v hiži, so se življali v tej hiži noter. Kaj naj povem? Več kot 25 let. Od leta 93. pa do leta 2020. To je 27 let. Decembra 4. v večernih urah. Nisi šel, še stavi še 11 tisi šla. Jaz sem jih kao ne bom pijel. Kako si pa ti ono špinača nadjelam, ti povej? Kako si pa kaj no tam dala me? Zakaj? Vprašam. Kaj si pa kaj ne robe zno? Jaz se zelo samo počuva, tako ja, tem, kaj si nadjela. Kaj je bilo, mleko je bilo veliko noter? Ne, pol je bilo tiste juha, pol je bilo pa mleko. Se pravi, da je bila juha noter, ja. Pa mleko je bilo noter. Ja. Polovica je bila juhe, polovica je bila po mleko. Juhe je bila iz zgnitega tistega piščanca, pa 50% je bilo mleka. Ja. Aha, dobro. Meni ni nič. Ne, dobro, ja, vse je zastropno, vse. Tebi ni nič. Odlično je. Ti si odštekana, veš? Resno.
Ti je čisto prav, definitivno da nisi. Pa pravi ti, definitivno da nisi. Ti rabaš strupiš. To ti bo povedal. Strup za tebe za imbancija. Potem se je tudi za tebe pritožval, ampak da si tu potrgan, ko je pa tu, pa nisem vedel. Pa v bistvu nimam ničesar drugega, kar bi v tej priložnosti omenil. To je bilo, to je to, kar se je zgodilo tudi v slovenskem jeziku, ker je čist posnetek v slovenskem jeziku. Naslednjega bom naredil pa v angleškem jeziku. Hvala za ogled tega videa. Danes je že 10. decembra 8. 2024.